Replika, gospod Nede Dolfer. Replicirao bi svetnici, ki seveda s takimi demagoškimi razpravami seveda poslušano vsak način pridobiti nekaj političnih točk, vendar koliko je jasno, že v prejšnjem mandatu je bilo največ dnevnih centrov odprtih in s temi dnevnimi centri se bo nadaljevalo nesporno. Res pa je, da te dnevne centre seveda izvajajo programi na podlagi programov, ki jih predlagajo nevladne organizacije. In mi se dogovarjamo in iščemo nove lokacije in takoj, ko bojo pripravili nov predlog, bo seveda takšne dnevne centre odprte. Da bojo pa kar na pamet neka sredstva in tako le malo na prst 300 tavšnjih evrov predstavljeno za takšne investicije, da seveda ne smotrno planiranje. Toliko. Hvala lepa. Odgovor na repliko, gospoda Silvantinčič. Minuto imate. Ja. Za noben demagoški populizem ali kaj podobnega ne gre, ves čas se zavzemam za te stvari, tako v prejšnjem amandmaju, ki je bil sprejet, kot tudi zdaj, za kakovost ljudi, za socialno misleče ljudi v tej Ljubljani, da bi tudi kaj dejansko neč naredili. Vsej narečem, da ne naredimo nič. Ampak en dnevni center na leto, en dnevni center za starejše, to pač ni toliko veliko, da se ne bi dalo izglasovati in da se ne bi dalo seveda postoriti to, da nimamo lokacije, nimamo ideje, to seveda ni stvar svetnikov, ampak je stvar službe. Hvala. Gospod Turk, sam prosim, razpravo ali kaj drugega? Odpiram. Hvala. Se to je razpravo, da je razpravo, da je to razpravo. Репликирал и господин Марин Трофимов. Gospod Zetlo, izvolite.
Razprava ali... Razprava, razprava. No, jaz bi rekel, da ta amandma ni demagoški problem, ampak je demografski problem. Ne? In se zahvaljujem za razpravo tudi gospodu županu, ki ste pojasnili par stvari v zvezi s tem, ampak mislim, da se na ta način ne more en amandma zavrniti, da je to demagoški problem, politični problem, kako vsi vemo, kako hudo se Ljubljana stara. In tudi, ko bomo govorili o problemu komunalnega prispevka, se bo tudi to pokazalo, da je pravzaprav naš problem, ne samo, da se staramo seveda, ampak je problem, da mladi odhajajo iz Ljubljane, ker preprosto težko najdejo bivališče. Zato mislim, da je čisto prav, zdaj pa rečem tudi v ideološkem smislu, da se ta amandma Desusa podpre. Izvolite, gospa Šovinja. Hvala lepa. Jaz mislim, da je potrebno gradnjo dnevnih centrov in pa domov za ostarele povezati z gradnjo vrtcev. Če delate te stvari eno poleg druge v bodočnosti, potem so te zgradbe lahko fleksibilne, generacije se menjajo, ljudje se odselijo, pa še nekaj je. Sožitje generacij je zelo pomembno. Starejši tudi nočejo jeti v domove, nočejo dnevne centre, če so tam samo stari. Če pa imajo bližino vrtca, potem pa je to za njih življenje boljše in lepše. Ravno tako se lahko zgradba dosti hitro preuredi iz vrtca v dom za starejše in obratno, kadar to narekujejo potrebe. Pa prosim, če ne poslušate tako, kot sem jaz poslušala druge. In predlagam fleksibilno gradno, načrtovano gradno enih in drugih ustanov blizu oziroma v sami isti stavbi. Hvala. Lahko bom repliciral sam za pojasnilo, Svrštinjer. Če se nam bo uspelo dogovoriti z Vlado Republike Severne Slovenije o zamenjavi prostorov na ulici Stare Pravde, ker smo povedali s nekim politično državo za zemljišče pri Soči, ravno zelo razmišljam, da bi naredili na pol lokacije vrtec na drugi polovici, pa ali oskrbovana stanovanja ali starejši. Ta druga vaša točka ne, o lahkotni zamenjavi iz prostora vrtca, to moga starejši zagradno, pa ne pije vodo, ne, pa to bom kolega Danič lahko razložil, ne, ker je strošek izjemno velik, ne, to ni glede na prak. Glejte, seveda ne na pol. Glejte, ne drži čisto, ne, treba majčkoma preseči stroge arhitekturne poglede, v preteklih razmišljanjih in študijah je bilo to možno. Graditi stavbo že na začetku tako, da je fleksibilno prilagodljiva. In nekateri arhitekti to znajo in zmorejo. Tako da, jaz sem vesela te pobude, da bo prišla tudi v Ljubljani. Skratka, to je lahko tudi racionalno za državo oziroma za mesto Ljubljana. Gospod Jazmin, še kaj sprava? Če sem jaz prav razumel, moč Obama, je rekel, da je to nabiranje političnih točk, resnica pa je drugje. Da te nevladne organizacije še niso povedale, kje bi bile prostore. To se pravi, jaz predlagam, da službe pride do mene, da mi jaz povedal, koliko praznih prostorov ima tale mol, prekrasnih, neizkoriščenih, ne, da bi mi vzele ne začnem naštevati. Tako da bom nekaj naštevati. Ne? Mi veste, vse stara občinske ne? Šiška, ta dvorana čaka, prireditvena dvorana v Šiški čaka, prazna, v pisarni spremenjena, zares je tam noter pisarne. Marova hiša prazna. Kakor, ne bom še naprej našteval, to se pravi, službe ne se potrudijo tem nevladnim organizacijam najdati lokacijo, ne dajo 300 tisoč evrov in gremo naprej, tovariši. Tudi jaz višek repliciram vam, sam kot pojasnila, da bo se tudi vi zastopil. Mi smo že ponudili prazne prostore, vendar se samostojno odločajo, v katerem četrti skupaj želijo imeti ta dnevni center. In kot sem imel malo odpišel, ne pridem upoštevil, ker ga imamo že v centru na Ajdovščini, zdaj na vrsti kot njih policijni vič, vendar se še odločil, ki je. Ni je problem služb, te izprave, problem tistih, na drugi strani, ki je zelo preko sodelujemo in se odločil, ki je bojo. Še jedno prosim, da spravim. Z
Zaključujem razpravo. Dajem na glasovanje amandma sledeče kluba DESU za leto 2011 in predlagam, da ga ne sprejme. Verna amandma. Po posebnem delu odloka v proračunu mesta občine Ljubljana za leto 2011 obvladujem v oddelek za zdravje in socialno varnost na postavki dnevni center starejše, obvladuje sredstvo v višini 300 tisoč evrov. Sredstva za proračunsko postavko iz prejšnjega postavka se bodo iz finančnega načrta oddelek za ravnanje z nepremičnim postavka nepremičnega rok finančna je konto na kup poslovni stavki finančne nepremičnine, ki se zbira za 300 tisoč evrov. To sem završil jaz, predlagam, da ne sprejmemo. 21 za, 22 proti. Prosim, ponovite glasovanje. Absolutno. Predlagam, da še enkrat glasujemo predlogu. Ja, če jaz bom pa še pojasnil, ne cite, kako bi to bilo, če želimo finančni najem odkup narediti, tam je potem... Prosim? Glasovanje. Ponovil bom glasovanje, predlagam, da ne sprejemo, tak in še enkrat ponavljam, ko sem završil glas, predlagam, da ne sprejemo. Ste vsi? 19 za, 23 proti. Niste rekli. Hvala lepa za pobudo za razmišljanje. Podpiram razpravo o proračunu in uporabniku delu za varstvo okolja za leto 2012, kateremu sta gospod Diego Banič Jagar in župan vložila amandmaje. Podpiram razpravo o obeh predlogih. Ni razprave. Zaključujem razpravo. In gremo na glasovanje najprej o amandmaju gospoda Banič Jagar za leto 2012 in predlagam, da ga ne sprejmemo. Bere, v postavki proračun se sklad okoljski sanaciji projekti se postavka zmanjša tudi na sprem tako, da se črta številka 833.100 in se dovesti številka 818.100. Posledično se zaradi uravnotežnosti proračuna znese 50 evrov preneseno postavko, sredstva za plače in domicila in se poveča pod konto prejemniki zunanjih sodelavcev. Predlagam, da ne sprejme. To se zelo glas. Ste. 10 za, 17 proti, ni sprejeto. In glasujemo amandmaju župana za leto 2011. Predlagam, da sprejmemo. V NRP občini za leto 2012 je proračunski uporabnik oddelek za varstvo okolja podprogram ohranjanja biotske raznovrstnosti in varstvo naravnih vrednot. Sanacija in reorganizacija vidnika Tivoli, upoštevana naslednja sprememba finančnega načrta. Povečajo se sredstva za izvedbo projekta iz prejšnjega odstavka na namenski proračunski postavki sanacija in reorganizacija vidnika Tivoli, sredstva države, ministra za kulturo in sicer podkonto se dodajo sredstva v višini 32.997 evrov, podkonto se dodajo sredstva v višini 3.666 evrov in podkonto se zagotovijo sredstva v višini 420 evrov. V enaki višini, to je v znesku 36.483 evrov, se povišajo namenski prihodki proračuna za leto 2011 iz naslova prejetih sredstev državnega proračuna za investicije, evidentirani na podkontu. V koloni ocena do 2011 se znamo NRP v oblastici, kjer je navedena proračunska postavka vrednost 6.660 zamenja z vrednostjo 6.660. Skladno s tem amandmajem so se bil se števiti in ostali delni proračun za leto 2012. Podložitve. Prosim za razpravo. Se bomo tudi to postavljeno, mi je nekaj. Se še nismo. A ne dela? Prišem pa še ne ponavljam, ali pa prosim, ja. Še ne prosim, ne. Da s vami prosim za razpravo. Ne, ja, ne, ker ni tipko očito dela, da. Potem, ker sem dobral na maju župana, prosim za razpravo. Gre za sredstva države za sanacijo ribnika na podlagi ukrepa za poseg tiste bukve pred operom. Prdeče, lasi. Prdeče, niste. Vse se delamo. 37.4 proti. Gremo na drugi amandma župana za leto 2012. Predlagam, da spremete, bere. V NRP občine za leto 2012 se v tretjem delu proračuna na tri razvojnih programov, se znamo na četiri razvojnih programov v proračunskih uporabnikih
in programski klasifikaciji priprosil v uraniku oddelek za varstvo okolja pod program ohranja biotske raznovrstnosti in varstvenih vrednot pri NRP sanaciji in revitalizacija ribnika Tivoli spremenil vrednosti kot sledi. V oblastici, ker je naredena kot so postavka okolovna ocena do 2012, se vrednost 209.510 zamenja z vrednostjo 245.639. V oblastici skupaj vedi za projekt se vrednost 217.537 zamenja z vrednostjo 254.503. Isto sredstvo država, prosim za glas. Ste? Hvala. 34 za, 2 proti, hvala lepa. S tem smo zaključili z amandmaji vprašanje za gospodo Toniča. Prosim za pojasnilo, ali pa kar lahko gor, da se bo za tisti prosim. Ne? Ali sta proračuna posveti v amandmaji, glede prihodkov in odhodkov usklajena? Naše osnovno vodilo je, da
življenje veliko daštevila institucij in ljudi, zato je ne sprejet proračun zanesljivo slabši od kakršnega koli sprejetega proračuna. Bi pa želela povdariti, da je sprejem tega proračuna hkrati tudi trenutek resnice, saj se v njem razgaljajo vse stvari, na katere smo opozarjali, da bodo njih prišlo tudi upoštevaje okoliščine sedanjega družbenega trenutka, zato mi je žal, da vsebinskih stvari ne razpravljamo, ampak se sklicujemo predvsem na formalizme in zato uporabljamo celo vojsko mestne uprave, da išče razloge, da v nekateri stvari ne govorimo. Blažič. Glasovala bom za, potem bi imela repliko, spoštovanje. Ne replike, ne, samo še da glasujem. Obrazložitev glasu, menim, da je odbor za predšolsko vzgojo dejansko prostor diskurza in vsebinske razprave. Menim pa, da spoštovana gospa, dva različna nivoja diskurza zamenjuje državno raven pa lokalno raven. Copy-paste zakona o osnovni šoli, jaz mislim, da ni primerno, da je v proračunu. Osebno s tako dogovorjenim staršem je mi pa pričakovala, da je oče ekonomski, da se moli ter kulturni kapital. Hvala. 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 Hvala za besedo. Je bil nam en on z potrebovanjem tega in sicer v proračunu, kako sta tudi pravna komisija pregledala nadaljevanje pred glasovanjem, ali je 20 milijonov za potrebovanje z navadno večino ali zahteva potrebovanje z dvotretjinsko večino. Se pravi, 20. člen odloka o predlogu statuta govori o tem, da se za tretjo linijo 19. člena zakona o ravnem polu o lokalni samoupravi odzave predstavnosti kratkih skladov druga linija 17. člena statuta mesta občine Ljubljana. Gospodarni zakon, navadna večina, zlasti še gospa, kusne dozijem zvodnje. Hvala lepa za besedo, tudi jaz glasovala proti odloku o proračunu za leto 2011-2012, nikakor se ne mora strinjati s tistimi stališči, ki pravijo, da bolje, da sprejmemo nekaj, pa tudi če je slabo. Predvsem pa moram nasprotovati temu iz razloga po eni strani, ker amandmaji Svetovnega kluba Nove Slovenije niso doživeli obravnave, kot bi jo morali. Drugič pa pravzaprav noben amandma ni bil podprt, to ne gre za amandmaje svetnikov ali svetniških klubov, temveč to gre za predloge četrtnih skupnosti in meščank in meščanov Ljubljane. In mislim, da bi bili preveč ambiciozni, če bi rekli, da ne vedo, kaj predlagajo in kaj delajo. Torej, samega predloga ne moram podpreti. Ostale se da Kinčič. Hvala lepa. V skupini Desus bomo proračun ta dokument podprli. Seveda menimo, da bi bil lahko boljši, zato smo tudi predlagali kar nekaj amandmajev, ki žal niso bili sprejeti. Žal mi je pa tudi, da sploh nismo razpravljali o amandmajih, ki se nanašajo na brezdomce v Ljubljani. To se mi zdi pa po eni strani iz socialnega stališča, tudi iz človekoljubnega, pa morda tudi iz varnostnega zelo slabo. Mi smo do zdaj financirali zavetišče za brezdomce. Ne vem, zakaj ta amandma ni bil sposoben za obravnavo, ampak upam, da vsaj do rebalansa bomo vendarle prišli do tega, da moramo tudi za ljudi, ki so na robu, poskrbeti, tako kot se to v civiliziranem svetu pač dela. Skratka, bomo pa podprli ta dokument. Še do prosim. Jaz upam, gospod Čepan, da boste zagotovili v tej dvorani, da ko bo obrazložitev glasu šla glede na točko razprave, ne pa glede na osebo. Ne dovolim si, da en drug mestni svetnik ali svetnica govori o meni, kadar gre o točki. Gospa Lažičeva je govorila o meni. Kot oseba ne vem s čem, kaj da sem. Lahko tudi jaz, ki o nje povem, če potreba.
To pa je res pozitavni predlog. Prejmo na glasovanje, še do prosim, da nam bova vzpil besedo, pozorite glasu. Glasujemo najprej v prvem predlogu sklepa. Mestni svet mestne občine Ljubljana sprejme predlog odloka o proračunu mestne občine Ljubljana za leto 2011 skupaj s sprejetimi amandmaji. Prosim za vaš glas. Imate dosti časa. Hvala lepa. 31 za, 13 proti. Hvala za zaupanje. In gremo na glasovanje točki D. Drugi predlog sklepa. Mestni svet mestne občine Ljubljana sprejme predlog odloka o proračunu mestne občine Ljubljana za leto 2012 skupaj s prejetimi amandmaji. Vse vem, da trpite, ste samo morda še kdo drug tudi, predvsem pa tisti, ki bi morda radi kako drugačno rešitev. Tako kot za leto 2011 bomo tudi za proračun za leto 2012 v Svetniškem klubu socialnih demokratov podprli. Še enkrat pa bi rada povedala, da mi je žal, da se pri odločanju ne ravnamo v skladu z načeli, ki jih je prej predlagal dr. Zihar, in bi zelo rada, da bi v sodelovanju z mestno upravo, ki zna citirati vse zakone, določila in člene, v bodoče pri sprejemanju odločitev upoštevali tudi določila in točke DZVRP-ja in ZKP-ja. To se pravi dobre volje za reševanje problemov in pa zdrave kmečke pameti. Hvala, zaključujem razpravo. Glasujemo o predlogu sklepa. Mestni svet mestne občine Ljubljana sprejme predlog odloka o proračunu mestne občine Ljubljana za leto 2012 skupaj s prejetimi amandmaji. Prosim za vaš glas. 21 za, 13 proti. In potem hvala lepa za zaupanje in tako bomo pokazali, da proračun čist sprejet. Strokovno ne politično. Prehajamo na točko C in D, predlagati skupaj predlagamo predlog finančnega računa javnega iznosa sklada mestne občine Ljubljana za 2011 in za 2012. Gradivo ste prejeli, prejeli ste amandmaje Svetniškega kluba NSi k točki C, popravili prilog A, B in C k točki C in določil pristojnega odbora za finance. Prosim, gospod Hebler, direktorica sklada za podatke o finančni načrt oziroma finančna načrta za leto 2011 in 2012 sta usklajena skratka s prejetima proračunama za leto 2011 in 2012, sta uravnotežena, torej so načrtovani odhodki in prihodki in pričakovani prihodki. Oba dokumenta je predhodno obravnaval nadzorni svet javnega informacijskega sklada in ju predlagal ustanoviteljev sprejeti. Velik del razprave je nadzorni svet posvetil vprašanju povečanja prihodkovne strani, kar bi seveda omogočilo bolj ambiciozno reševanje stanovanjske oskrbe v mestni občini Ljubljana. Skrbelo jih je predvsem zmanjševanje sredstev ustanovitelja, sredstev stanovanjskega sklada Republike Slovenije in odsotnost evropskih sredstev. Že v predhodni točki smo videli, kako težko je to zapreti proračun, tako da bi bile upoštevane vse želje in potrebe. Dodatno pa je potrebno pojasniti, da je bil velik skok navzgor pri sredstvih ustanovitelja v stanovanjsko področje, predvsem v letih 2008 in 2009, zato v letih 10, 11 in 12 zgleda kot zmanjšanje sredstev. Vendar so ta sredstva še vedno skoraj dvakrat večja, kot so bila v letih 2005 in
2006, da tudi 2007. Se pravi, nekako so tudi ta sredstva uravnotežena, glede na načrte, ki jih je v tem trenutku tudi fizično možno realizirati. Kar se tiče stanovanjskega sklada Republike Slovenije, lahko nameni sofinanciranju programov lokalne ravni toliko sredstev, kot jih je zagotovljeno v državnem proračunu. V zadnjih dveh letih gre večina teh sredstev ravno v Ljubljano, ki ima največje potrebe, vendar so žal ta sredstva v tako majhnem obsegu na državni ravni, da se v Ljubljani to relativno malo pozna. Kar pa se tiče evropskih sredstev, je potrebno uvrstiti črpanje evropskih sredstev za stanovanjske investicije v nacionalni program. Mestna občina Ljubljana to predlaga že nekaj let, vendar do zdaj žal pri tem nismo uspeli. Kljub temu bo finančni načrt za leto 2011 omogočil tako dokončanje sosedske polje 2 kot finančno dokončanje velikega nakupa v Celovški dvori. Prav tako bo omogočil letno in investicijsko vzdrževanje stanovanj ter zagon novih projektov, predvsem tipa nove in zadnikove, ki bo sta omogočila dodatne bivalne enote pod Turnom, kjer gre tudi za bivalne ateljeje in rezidenčne ateljeje ter neprofitna najemna stanovanja na dolgem mostu. Vkolikor bomo končno v Ljubljani dočakali tudi padel cen, bomo lahko tudi dodatna stanovanja pridobivali z nakupom na trgu, prav tako pa bo omogočeno kreditiranje občanov in občan, rentnega odkupa, to se pravi skrb, zmrejše in deljenega lastništva stanovanj, kar pa je prispevek k mlajšim, ki si zagotavljajo praviloma še letno stanovanje. V letu 2012 pa bo osrednja naloga začetek revitalizacije stanovanjskega naselja na cesti Španskih dvorcev ter zagon mnogih novih projektov, predvsem na južnem robu Ljubljana. Zaradi tega predlagam, da oba finančna načrta sprejme. O tem bi se opredelila tudi do maja, ki ga je vložil svetniški klub Nove Slovenije. Tega amandmaja ne podpiramo, kajti prihodkov z boljšo izterjavo najemnin ne moremo povečati, saj je bila izterjava v preteklem letu 100%. Zaradi tega, ker ni možno povečati prihodkov, tudi ni možno teh prihodkov nameniti za predlagane. Kaj je pa gospodine, gospodarke se više bora posta? Odbor za finance predlaga oba finančnih, podpira oba predloga finančnih načrtov in jih predlaga mestno ustrežno sprejem. Hvala lepa, gospa Maša Cipar. Njih podpira na spravo po točki C in D. Izvolite. Gospod Ogrin. Vprašanje je bo za lastniško stanovanje od Avstrijsa, se obračunava organizacija in bolj je naš dobar, statistika dobra. Seveda se oči stvara in nova, ampak kako se to odvaja in kje se to izbira? Hvala. Hvala lepa. Gospa Tose Belinar. Hvala, jaz bi še enkrat pozvala k podpori našemu amandmaju in sicer povečanje postavke na hiši Sončar za potrebe 12 obolelih za cerebralno paralizo. Z temi dodatnimi sredstvi bi bilo mogoče že pričeti izgradnjo tega in ne samo za novelacijo projektne dokumentacije. Smo pa zopet priča po tej obrazložitvi razhodu med podatki, ki so javno objavljeni in namreč tam je bilo zaslediti, da se v zvezi z najemniki stanovanj je terjatev več kot 1,5 milijona evrov in zato smo na podlagi tega oblikovali amandma za povišanje postavke in kot rečeno financiranje hiše Sončar. Hvala. Gospod Vazen Kukovič. Hvala.
če lahko izvemo, ali je mogoče kje to opredeljeno, kolikšno tveganje je do podjetij, ki odhajajo v stečaj ali pa prisilno poravnavo gradbenih, seveda mislim, zdaj pri stanovanjskem skladu, sicer pa vemo, da je to tudi druge. Kako se ocenjuje tveganje, kakšna je višina, kako se bo obvladovalo finančno tveganje? Še jedno prosim. Zaključujem razpravo, postoje še Heber, na obe vprašanji odgovorov osnosti. Kaj je dramatizacija in pa tveganje? Amortizacija se obračunava skladno s predpisi, tu je sicer razkorak med stanovanjskim zakonom in med računovodskimi predpisi, ki zahtevajo 30-letno amortizacijo stanovanjskih zakonov, 60-letno amortizacijo. Kar se tiče amandmaja in podatkov, to, kar je bilo objavljeno v časopisu, je bil trenutni dolg najemnikov na tisti datum. To pa ne pomeni izdržljivost. Izdržljivost se bo ugotavlja ob koncu leta in se seštevajo pravzaprav vsi prihodki v tem letu. Gre za velike zamike, tudi glede na strukturo naših najemnikov pri izdržljivosti, vendar seveda vse stvari so potem tudi izdržljene
Počakam, kaj je. Ne, ona ne žive. Ne, moramo imeti zred arhiva, ne gre, ker imamo bolj arhivo, ne gre ga svoj, ne gre ga svoj. Ne. Glavne podlage so
v nacionalnem stanovanjskem programu, kar je sicer v teku in zaradi tega se v okviru stanovanjskega sveta pri ministrstvu za okolje pripravlja nova stanovanjska politika, stanovanjski zakon s podzakonskimi akti in predpisi socialnega varstva, kajti primerno stanovanje je ena izmed osnovnih človekovih pravic dolgoročnega prostorskega plana in seveda tudi programov tistih drugih delov velike mestne družine, kajti vsi ti programi morajo biti usklajeni. Tu je le nekaj statističnih podatkov, ki so sicer navedeni tudi v gradivu. To, kar je dobro za Ljubljano, je, da se povečuje število prebivalstva in da je zaenkrat pretežna večina meščanov in meščan še vedno v starostni skupini med 25 in 64 let, to se pravi v skupini aktivnega prebivalstva. Glede na to, da se število gospodinjstev in število stanovanj sta skoraj izenačena, gre pravzaprav pri pomankanju stanovanj, ki se kaže skozi naše razpise, bolj zato, da so stanovanja ne enakomerno razporejena. Se pravi, nekateri imajo več stanovanj, tudi praznih stanovanj, drugi pa nimajo kje primerno bivati. In ne nazadnje, mestna občina Ljubljana preko svojega sklada je v času, kar mestna občina obstaja, zagotovila skoraj 1600 novih stanovanj, kar pomeni dobrih 12% vseh stanovanj, ki so jih zagotovile prav posebej. Tu pa je preglednica vseh naših dosedanjih razpisov in tu je žal ta največja večina, da je pravzaprav lahko na razpisih rešenih manj kot 15% tistih, ki potrebujejo neprofitno prejemno stanovanje. Številke se sicer delno zvišujejo, vendar včasi. Tudi to, kar smo se pogovarjali o preprečevanju brezdomstva, mi smo začeli s podeljevanjem bivalnih enot v letu 1997, dosegli celo spremembo zakona, ki je takšen način uzakonila. Do zdaj smo oddali 322 enot, med njimi jih je bilo 185 vrnenih, vendar žal imamo še vedno 142 čakajočih. In tu, zaradi tega sta tudi v programu za letošnje leto izgradnja 22 oskrbovanih stanovanj na Pipanovi ulici in prenova podstrešja na Zarnikovi ulici, kjer gre prav za bivalne enote in sedaj razmišljamo, da bi ustvarili tudi nekatera bivalne skupnosti s podporo, tako da bi zmanjšali ta primanjkljaj prav na področju, kjer so pravzaprav problemi največji, kjer gre za ljudi v najhujših socialnih stiskah. Temeljni cilji so seveda že večkrat povedani in pri konkretizaciji pa kažemo na zagotavljanje stanovanjske oskrbe. Se pravi, ne delujemo samo v te dve stvari, da bi zagotavljali zgolj neprofitno najemno stanovanje in bivalne enote, temveč pripomoremo tudi recimo s projektom deljenega lastništva, da si lahko zagotovijo občani in občanske primerna lastna stanovanja, da skrbimo za starostnike z rentnim odkupom, da skozi subvencioniranje skrbimo za socialno vzdržnost najemnih stanovanj, da omogočamo zamenjave stanovanj, se pravi, ne le povečanje števila družinskih članov iz manjšega na večje, ampak obratno tudi takrat, ko se število družinskih članov zmanjša ali ko se zmanjšajo dohodki, da je možna tudi zamenjava za manjše in cenejše stanovanje. In glavni ukrepi za doseganje teh ciljev so, da se zagotovi čim večji obseg tudi drugih virov, kot smo govorili v finančnem načrtu, se pravi predvsem sredstva stanovanjskega sklada Republike Slovenije, da skrbimo za racionalno porabo teh sredstev, za učinkovito izterjavo, kot sem povedala, da to so zato
in da stanovanja zagotavljamo na tri načine, se pravi, da skrbimo za obstoječi stanovanjski fond, da je v primerni kondiciji, oziroma da bo ohranjeno primerno za samodejno bivanje, z izvedbo lastnih investicij in nakupovanja. Tu so znani celovški dvori, o katerih ste veliko slišali. Trenutno je vseljena, so vseljene tri četrtine od skupljenih 419 stanovanj. Ljudje so zelo zadovoljni s temi stanovanji in napak v garancijski dobi je pravzaprav manj, kot je običajno, ker gre za napake v približno 20 stanovanjih, kar je manj kot 10%, kot je običajno. Res pa so problemi z nedokončanjem, predvsem na tem skupnem sistemu delovanja, kar pa poskušamo v sodelovanju tudi s stečajnim upraviteljem, se dogotoviti, dokler to ni možno, je na objektu prisotna varnostna služba. Tu gre za polje 2, objekt, ki je v gradnji, 183 stanovanj, v gradnjo podjetje Prosupre ni bilo sposobno izvesti te investicije, bomo nadaljevali neposredno s pomočjo izvedbenega inženiringa. Na srečo smo v takšni fazi, da tudi glede na to, da je gradbišče dober mesec. Stalo se zaradi tega ni povzročala škoda, kajti objekti so pod streho. Tu pa je naša vizija bodočega objekta, ki ga bomo začeli graditi v letošnjem letu. Gre za 22 bivalnih enot na Pipanovi poti, kjer pa gre za objekt, ki bo na nivoju ne le nizkoenergetske, temveč samo obskrbne enote, se pravi, da smo tudi po načelih trajnostnega razvoja in predvsem na ta način manjšamo stroške najemnikov za obratovanje. Ker verjetno se tudi na vaš svetnik in svetnice obračajo vsi tisti, ki so sodelovali na 14. razpisu, kjer je bilo skoraj 4000 vlog, kdaj bodo rezultati, kako bodo rezultati, je tu hiter pregled celotnega postopka. Potem, ko so bile oddane vse vloge, je potrebno vse te vloge vnesti v... Napisano je skratka 6 mesecev do prednostne liste, na kar še 3 meseci za pritožbeni postopek in potem bo objavljena lista dobitnikov stanovanj in se bo spremljala. Hvala lepa. Prvo sem gospod Bezor Papel, podal središče odbora. Odbor za stanovanjsko politiko je obravnaval stanovanjski program iz Občine Ljubljana za leto 2013-2012 in predlagal mestnemu svetu sprejem. Hvala lepa. So vaše Kociper. Ni razprava, prosim. Ni razprave, zaključujem. Ugotavljam navzočnost po tej točki. Kratno z občosti 39. Glasujemo o predlogu sprejema mestni svet mestne občine Ljubljana, sprejme stanovanjski program mestne občine Ljubljana za leti 2011 in 2012. Prosim za vaš glas. 70 zadnjišča proti, hvala lepa, čestitam, srečno in dobro leto. Prehajamo na točko 7 današnjega dnevnega reda, predlog spremeti spremembi politov statuta mesta občine Ljubljana s predlogom za hitri postopke. Gradivo ste prejeli sklice seje, po sklicu seje ste prejeli poročilo pristojne statutarne pravne komisije, amandmaja svetniča kluba Zelene Slovenije, amandma svetnega gospoda Turka na Marko Paga, prosim gospoda Soprazel, da poda uvodno razložitev. Pozdravljeni. Predlog spremenj statuta bom predstavila z malo širšim pogledom na ravnanje s preloženjem in ne zvoj zavajanjem določb,
ki zadevajo spremembe statuta. To se mi zdi potrebno, predvsem zaradi odzivov na predlagano uskladitev statuta, še pred obravnavo na tej seji, ki so razprave strokovnega preusmerili na politično področje. Ostale spremembe statuta se nanašajo na spremembo sedeža pri četrti skupnosti, uskladitev pristojnosti mestnega sveta za zakonom o državni upravi, glede imenovanja predstavnih pomožb v koordinacijskem svetu za območje upravne enote. Predstavitev predloga spremembe, ki se nanaša na razne programe, bo podala svetu za zelena Ljubljana Krasnič. Zakon ustavlja predloženje državne občine na podlagi dosedanjih izkušenj s postopki ravnanja s predloženjem povedo nekatere spremembe, ki so se v praksi izvajanja prejšnjega zakona in projekta pokazali za potrebne. Predvsem prenostavitev postopkov ravnanja. Bistvena novost je nova ureditev aktov ravnanja, opustitev sprejema na posamičnih programov in uvedba načrta najema nekritičnega premoženja, ki ga naravne občine se sedaj sprejema v mestni svet. V tem smislu so se spremenile tudi pristojnosti odločanja o spremenitvi pravnega posla. Zato je služba za pravne zadeve županu predlagala uskladitev določb statuta za zakon. Predvsem je bil namen zakonodajalca jasno določiti, kdo sprejme odločitev o posameznem pravnem poslu in s tem tudi odgovornost, seveda vse v okviru in na podlagi sprejetega načrta ravnanja s premoženjem. Odločitev o uskladitvi pravnega posla je zakon z vlade prenesel na predstojnike upravljavcev in za občine to odločitev pridržal župana. Vendar je nova odločitev zakona potrebno razumeti v kontekstu še dveh pomembnih sprememb zakona, ki vplivajo na večjo vlogo mestnega sveta pri odločanju in nadzoru. Z novo uredbo, ki bo natančno določila postopek in vsebino načrta ravnanja, bodo načrti morali vsebovati poleg vseh dosedanjih podatkov o posameznem premoženju, ki je predmet uraje, še metode ravnanja in ekonomsko utemeljenost. Druga novost zakona je obvezno župana, da poroča o realizaciji načrtov ravnanja. Zato bo poročilo sled priloga zaključenemu računu, s katerim se seznani mestni svet. Župan bi o prodaji premoženja tudi na podlagi predlaganih sprememb ne mogel samostojno odločati. Njegova pristojnost je na podlagi zakonske ureditve bistveno omejena, saj mestni svet s tem, ko sprejme načrt ravnanja s premoženjem, pravzaprav odloča tudi o prodaji občinskega premoženja. Na podlagi izvedene metode razpolaganja, praviloma javne dražbe ali pa javnega zbiranja ponud, je prodajna pogodba po zakonu sklenjena s ponudnikom, ki ponudi najvišjo ceno. Če pa razumemo odločenje o sklenitvi pravnega posla kot predhodno soglasje k pogodbi pred izvedbo licitacijske metode, tako kot tudi ravna vlada, na podlagi istega zakona pomeni to zgolj formalno potrjevanje tipizirane pogodbe, prodajne pogodbe, z elementi, ki jih je mestni svet že enkrat sprejel z načrtom ravnanja. S predlaganim spremembami se določbe statuta uskladijo z zakonom in ne uvaja izrednih rešitev, zato je utemeljen sprejem po hitrem postopku in iz istega razloga predlagane amandmaje ne podpiramo. Mestni svet bi svojo vlogo pri odločanju premoženju na podlagi predlaganih sprememb ohranil. Ne bi pa se ukvarjal več s formalnimi in večkratnimi odločitvami, kar je namen zakona odpraviti. Župan je predlogom sprememb statuta vložil amandma, s tem, da se črta 11. alineja 27. člena in sicer iz razlogov, da so bili navedeni v uvodu. Predlagamo, da predlog sprememb in dopolnitev statuta sprejmete skupaj z amandmajem župana. Hvala. Hvala lepa. Prosim, gospod Maša Kopitar, da bo nas kaj še komisije. Ta pravna komisija je bila v tem primeru matično delovno telo in podpira sprejem predloga sprememb in dopolnitev statuta in predlaga mestnemu svetu, da sprejme.
Hvala lepa. Svet najprej odloča obravnavi akta po hitrem postopku. Imate statut, imate predlog, imate napisano, da je zelo jasno v preteklem letu prišel dokument, ki dokazuje, da ta letnica promenjena na nekako 16. april ne drži kot ti datum promenjena na gajsu, ki je več kot 20 let prej. Zato je predlaga, da se ta vrčata. Drugi pa razlog, čist direktno povedano, v vseh 4 letih, kar se mu svečani sej in tudi ustrezne proslave, ustrezne razstav, moram povedati, da nikogar iz opozicije, ki je takrat ta predlog spravljal v statut, ni bilo nikoli na tej proslavi. Zato pravim, da je nedolično, da ima Ljubljana kot edina v tej državi dva rojstna dneva, dva praznika in mislim, da je to točka, ki ni potrebno politiziranja. Vi pa sicer razpravljali, kako to se odprete. Zato sem tudi ukinu razpravo rekel o tem, kaj je kdo rekel, da videti, je prvo to napisano. Najprej bom odločil v hitrem postopku in samo v hitrem postopku je ta razprava, potem bo razprava vsebini statuta in potem razprava o mali. Tako prosim, da se bomo tega držav in predačem razprav v hitrem postopku v celotni točki bo tega ugotavljen prisotnost. Ko bomo začeli v hitrem postopku razpravo, bi reče sam dopolnil, da sem jaz sam vložil na dva, ker sem ohranil tih dva milijona, ki je nisi svet dvakrat vložil in nič proti. Čeprav sem me prepričeval, da zakon drugače določa, moje vprašanje je bilo, ali je to tudi zakonito. Tu bomo pač dvakrat odločili po sami točki, če bo biti ta svet. Tako da ne bo nobeno obiljeno, da bi jaz hod tukaj in v podači, da ne nekako bi se to lahko delo, kako vse mora biti odločeno. Vaša nevedljivost in nezaupanje tako veliko, da sem rekel, da je raje stara noc in ni bilo nekaj problema. O hitrem postopku razprave izvolite. Gospod Ogrin, gospod Zginšek, gospod Dobrič, najprej gospod Ogrin. Ugotavljam, da je v statutu za 87. členu napisano, da mestni svet sprejema po prvostopenjskem postopku statut mora. Spremembe, nič ne piše, da bi lahko pohitren, torej bi ravnali, če bi lahko pohitren, da bi lahko pohitren. Hvala, posvede zmišljek. Torej, razlogi za hitri postopek niso podani. Vi ste sicer v nasprotju za stališčem statutarno pravne komisije, v nasprotju za stališčem službe, ki je zdaj povedala, seveda ta dva amandmaja, ki oba dva ohranja ta prak takšen kot je. Ne? To se pravi, da vsi nabori statutarne komisije, ki so bili odveč, ker ste vi seveda šel v ta dva amandmaja. Ta dva amandmaja sta seveda ponovitev mojih amandmajev, to besedno. Zdaj, to pomeni, da jaz ta vaša amandmaja podpiram, ampak ostalo je pa nekaj drugega. V tekstu, v 27. členu, postaja dikcija, da mestni svet samo o prodaji finančnega premoženja odloča. Vi ste si dali pa v svoj člen, pa to, da vi izvorno sprejemate načrt nepremičnega premoženja. To je pa tako velika sprememba, in to je to sprememba in to je tudi prenos pristojnosti mestnega sveta v vas. Ta pristojnost ima pa sledečo dimenzijo. Kompletni vozni parki. Kompletna obnova vse programsko opreme. Skratka, vse, kar je softvera in hardvera, kar se seveda premika. In ta pooblastilo je žal drugače, kot razlagajo, da smo pri mestnem svetu to pooblastilo ohranili, ker ga nismo, ker tam ni zapisano. Gospod Zminšek, hitri postopek samo. Ja, to je pomembna sprememba, da ne moramo v tem tvoje, da vi amandma date na mizo, gospod Čuban, in to amandma, ki je enak mojem. In oba dva ne moramo v tem hitrem postopku sploh razložiti, kakšne velike spremembe so. Meni mora torej na besedo verjeti, da recimo nakup
kmetato, kot pristojnost, kot letni program. Ali pa so programsko primo, ki jo ta občina, ki ima 3000 zaposlenih, naroča v posu. Ali pa tisto, ki je programsko primo, ki jo rabi, za LPP. In tako dalje, in tako dalje. Ali pa so vso signalizacijo prometno, in tako dalje, tako naprej. To pomeni torej, da imate v svoji pristojnosti izvorno v tem tekstu neki, kar je prevelika sprememba, da bi jo sprememba po hitrem postopku. To vse. Hvala, gospod Župan. Zdaj, kadar je recimo na državni ravni razpravo o spremembah ustave, ki zahteva dvotretjinsko večino, slišimo vse ustavne pravnike in tudi druge pravne strokovnjake, da se te spremembe izvaja s tresočo roko. Zdaj, če mi to razpravo prenesemo na mestno raven, in če uporabljamo tudi ustavno načelo transparentnosti, načelo delitve oblasti in tako naprej, bi vendarle veljalo razmisliti, da tudi posamezne statutarne spremembe uvajamo tako, kot izvorno določa statut, torej v dvostopenjskem postopku. Zdaj, jaz sem majčkan želel preleteti pretekle razprave o spremembah statuta, in recimo, samo citiram razpravljanje tukaj v tem zboru gospoda Greenfielda ob statutarnih spremembah na 27. seji od županje gospoda Anico Simšič, ki je dejal, citiram, pred to sejo oktobra lani je potekala dvoletna aktivnost, ko so se vse te osebine pripravile v obliki okroglih miz. Strokovna študija je osnova za to. In zadeva se je potem zaključila lansko leto junija v obliki posveta, ki je na koncu rezultiral kot gradivo za mestni svet. Ne trdim, da bi za tovrstne spremembe potrebovali dveletno razpravo, ampak trdim, da je postopek, po katerem smo mi, mestni svetniki, na mize dobili torej 24 dni pred odločanjem predlog spremembe statuta, o hitrem postopku, ki ni tako enostavno, kot poskušate zagotavljati, o tem priča tudi izvajanje predstojnice oddelka za pravne zadeve, službe za pravne zadeve, predlagam, da o tej zadevi opravimo normalen dvostopni postopek in da bomo vsi veseli in srečni in se noben zaradi postopka ne podajal zube ne z vami, ne s pravno službo, ne s statutarno pravno komisijo in bomo lahko rekli, da delo poteka skladno smislo. Hvala, gospod Sedeljena. Hvala lepa, tudi mi nasprotujemo hitrem postopku. Mi spreminjamo člene, oziroma so bili predlagani v spremembo členi, ki se tičejo neposredno pristojnosti mestnega sveta in nikakor ni hitri postopek ustrezan za take tovrstne spremembe. Brez kakršnekoli, bi rekla, diskusije, brez diskusa, brez enakih možnosti pove, da vsak od mestnih svetnikov ali svetniških klubov pove svoje. In ta zgodba se bo ponovila tudi pri naslednji točki. Dve zelo pomembni točki pa v veliko hitrem postopku. Hvala. Hvala lepo, gospod Jelavčič. Hvala. Najprej, gospod Župan, se upravičujem, če ste me napočno zdaj razumeli. Gospod Pravko je v uvodu rečen, da bo uvodu dvodel in da bo drugi del podala kolegica svetnica. Se upravičujem, da sem na to spomnila. Zadeva je pa taka. Ne bi bila rada kakorkoli nesramna ali pa posmehljiva. Jemljite to, kar bom zdaj povedala, dobro na njega, ker je pravzaprav za težavo, pred katero se boste potem znašli, glede na to, kako boste vložili vaše amandmaje, ker če bomo šli po hitrem postopku, mi ne bomo ničemer mogli razpravljati, se boste znašli v situaciji, ko boste morali vložiti amandma na amandma. Sem zdaj tole v vrhu pogledala. Predlagam, da gospa predsednica statutarne komisije Maša Kociper in gospa Jasna Plaza združita roke štiri, ker imata 20 prstov, ali ne, je pa 19, pa boste preštele, kaj ste napisali, pa boste preštele, kaj ste napisali in imate napačno vložen amandma. Seveda, statutarni pravni komisiji v tem ni bilo treba odločati, ker je bilo
to vloženo naknadno. Jazbinškov originalni tekst se je glasil. Do sedanja 12. do 19. alineja postane 11. do 18. kar je logično. Vaša služba ob pomoči, verjetno, podpori statutarno pravne komisije je pa napisala, da do sedanja 14. do 19. alineja postane jo 13. do 18. alineja, kar pomeni, da ni opredeljen status 12. Je, gledajte, zato jaz predlagam, da naredite predno gremo, če bomo šli po hitrem postopku, ki bo zglasovan, čisto pis tega teksta, da bo jasno, po čem glasujemo. Jaz bi tako predlagala, zato ker tam jih je seveda ena je bila oduzeta, ampak ena ne je več odmerzna, ko jih šteje. Hvala lepa, še da to se. Po hitrem postopku, gospa Blažič. Spoštovani svetniki, še nami svetniki, vam se verjetno zdi, da določene stvari hitro potekajo, ampak kot oseba, ki je bila predsednica strokovne komisije, lahko rečem, da so te stvari potekale 4 leta. Bila sem narejena na najvišji slovenski znanstveni ravni, SAZU, med načinom javnosti bila opeta, tako da za hitri postopkom je to zgodovina. Hvala lepa, gospa Cipar. Z hitrim postopkom. Kdo je res sam malo bolj prebral, ko je videl, da je bil sprejet specialnejši in starejši, se pravi, novejši zakon o zakonodajni upravi samo upravi, ki je drugače vrlo nekatera vprašanja. Sprejemi statuta so samo povzetek teh zakonskih sprememb oziroma uskladitev prejšnjega statuta za novimi. Ne vem, kakšno razpravo bi se lahko predložili v mestnem svetu, kaj bi razpravljali, ali zakonodajalec ima prav, ali ni imel prav, ali bomo poslušali zakonodajalca, ali bomo. Vedno. Lahko se ne strinjamo z zakonodajalcem voljo, to je možno, ampak ne bomo pa kaj razpravljati, ali bomo uskladili statut z zakonom ali pa ne. In tukaj gre samo za to uskladitev. Hvala lepa, že lahko sem nekaj vsega. Repliko komu ustrezi? Izvolite, ne prav gospod Kociper, kaj te postopi, izvolite se slišati. Gospa Kociper govori o prilagoditvi zakonodaje. Jaz vam bom prebral prečiščeni tekst od vseh teh amandmajev, kar je bilo, prečiščeni tekst te 14. alineje. Prečišteni tekst 14. ali ne, pa se pa si sprejema letni načrt prodaje finančnega premoženja in načrt dorada z nepremičninskim premoženjem MOL. To se pravi, pri mestnem svetu je izpuščen načrt ravnanja z premičnim premoženjem, ki je v tej občini veliko. Tu noter je vs software, tu noter je vs hardware, ki ni zabetoniran v tla. In zato je vsebinsko to velika sprememba, ker MOL nima v tej alineji, v mestni svet nima oblasti, ki bi sicer lahko dal župan, ne? Ampak dogovor. In seveda z določenim časom, župan si pa je ohranil v svojem amandmaju načrt ravnanja z premičnim premoženjem proti izvorno njegovo pristojnost. In to je seveda vsebinsko velik odstop od zakona, kakršen je. Vsebinsko velik je od tega, da se iz mestnega sveta predstavlja na župana, plus to, da se nam pa sploh ne mudi. Zakaj? Ker spremembo statuta pride upoštev šele pred rebalansu proračuna za 2012 po zakonu. To se pravi, da bomo v miru časa ali 9 mesecev, ne, če te rebalan začeti jesen pripravljati za 2012, nam kamo se namodili, zato podpiram ta predlog, ki bi dan, ne, ali pa da se moje medvaje spremljajo in potem v miru gremo naprej, ne, z novim postopkom. Ali dvo faza postopka, potem... Gospod, ko se zanimljajo? Replika, gospod Kociper. Ja, hvala, jaz bi rada samo še ponovno podavila, da ne moram sprejeti, da ne bomo sprejeti, da nam kaj takega, kot je bilo prvotno predlagano,
narekuje sprememba zakona. Namreč, če pogledate ustrezni poročevalci in pa obrazložitev zakonske določbe, ki je bila dana zakonodajnem telesu, torej parlamentu, je jasno napisano, da samo pravni pokalni skupnosti vera sta odločitev o sklenitvi in sama sklenitev pravnega posla pri državnim organom pristojnem izvrševanju proračuna, če predpis sveta samo pravne lokalne skupnosti ne določa drugače. Torej, če predpis ne določa naš, ki ga sprejemamo mi v mestnem svetu, ne določa drugače. Hvala. Samo meni, odgovor na repliko, gospa Kociper, imate do minuto. Če se že gleda čisto pravno, to vi berete odločitev, dela bo zažala zakon, jaz pa berem zakon. Kaj je bolj zavodajoče? Zakon pa točno določa, da ta pred, da opravni posel odloča, se pravi župan, ali oseba, ki je on za to pooblasti. To govori zakon. Tiko, ne gre za pravno posel, no, gre za premično preloženje. Hvala lepa. Gospod, jaz bi želite mir, je bote tiho. Gospa Maze Kukovič. Hvala. Američani imajo ustavo že nekaj stoletij, ne? In je ne spreminjajo vsak dan. Zdaj, če mi govorimo o statutu, ki je vendar krovni akt, pa izgovarjanje na zakon, da je treba za to hitri postopek, vsak zakon ima prilagoditveni čas za to. In še, da se iz nas, iz mestnih svetnikov, tudi javnost, poglejte mladino, poglejte finance, pa vse smo že sami sebi v posmeh. Mi smo sami sebi v posmeh s tem, kaj se dogaja tudi s tem sprejemanjem statuta. Mislim, dajmo pogledati malo okrog, da je nekaj tako nujno, brez, da bi seveda govorimo lahko 4 ali pa 10 let o temah, ki se ne tičejo točno teh členov in te spremembe in tega načina sprejemanja. Hvala. Hvala. Gospod Ogrin, nadate se, da ne morete dvakrat izvitorje. Se že spravljate, tako posebite se. Vsaj osnovne stvari, ne morete početi. Jeste samo še do posebe po hitrem postopku. Hvala lepo, zaključujem razpravo. Gremo na glasovanje, to se za vas glas. Mestni svet, mestna občina Ljubljana sprejme predlog, da se spremembe in dopolnitve statuta mestna občina Ljubljana sprejme po hitrem postopku. Prosim za vaš glas. Prosim, hvala lijepa, gospod Gradi Mislanč. Hvala lijepa.
Gospoda Večer in hvala lepa, gospod Jadaka Dagič. Hvala, gospod Jana Skoželjne. Hvala, gospod Anže Logar. Gospod Žida Turk. Hvala, gospod Dragote Martin. Gospod Moca Šlinjer. Gospod Mirko Baničarjer. Gospa Pavla Morekar. Gospod Marko Šiška. Gospod Uroš Medrž. Gospod Mare Mirant. Boj Nazret. Miro Gorešek. Marta Bor. Isto Gordiš. Jan Medovar. Eva Stanjakreskin. Gunda Miškor Kusmač. Roman Jakić. Jelka Žeka. Gospa Milena Lažić. Mira Cesar. Gospa Zofija Mazikuković. Zofija, protiv. Gospod Anton Kranc. Vojca Pustodelija. Tomažo Grin. Mika Jovinšek. Gruna Antajer. Za. Mojca Kapičnik od Cvirke. Da. Bešol. Gregor Tomc. Da. Saša Rink. Za. Maša Kociper. Da. Marko Bukav. Da. Peter Vilhan. Juljana Žiga. Da. Prehajamo na drugo, imate
maja. Hvala za besedo. Jaz sem že prej prosila za proceduralni predlog in sicer ga zdaj izrekam. Gospod župan in pristojne službe, prosim, na podlagi katerega člena statuta ali poslovnika je bilo izvedeno glasovanje na način, ki ste ga izvedli ravno kar. Hočem jasen odgovor, na podlagi katerega člena statuta ali poslovnika je bilo izvedeno glasovanje predhodno. In sicer predlagam prekinitev seje, dokler se to ne reši in ugotovijo, ali so vse naprave sedaj delujoče ali ne. In pa tudi, čeprav v nelagodno pozicijo postavljam strokovne službe, da gospod, ki je preverjal napravo, pove, ali je bila tipka dejansko v tipkovnici, torej pokvarjena, kot je bilo rečeno strani svetnika Isteniča. Hvala. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Glede, gospod Župan, mi dva so v dveh, a v dvajih popolnoma enotna. Ne? To besed. Takrat, kater se v 27. členu ohranja prak 2 milijona evrov in kater se v 51. členu ohranja prak 2 milijona evrov. Zato seveda z največjim veseljem odpiram vaša amandmaja. Čeprav sta ta vaša amandmaja v nasprotju z vsem, kar je povedala služba in v nasprotju z vsem, kar je povedala statutarna pravna komisija. Statutarna pravna komisija je tudi za moj amandma napisala, da bo zakon mora biti v 27. členu tudi govora o načrtu ravnanja s premičnim premoženjem. To je zapisano v poročilu, ki ga tu noter imate in mi je statutarna pravna komisija pamet solila, ker v 27. členu se daje, ko vi z amandmajem umikate, da se to trebate, pa tudi sicer je bil amandma tak, tam not v 27. členu ni govora o izvorni pristojnosti mestnega sveta iz naslova premičnega premoženja. Zato je seveda vsa razprava o mojih treh amandmajih in vaših dveh zložena kot smiselna, razen to, da jaz mislim, da ste nomotehnično narobe te ali ne preštev, ne? Ne vem dobro, kako jaz te v redu, pa tudi če kiksnemo pri nomotehničnih, da se razumemo, pri nomotehničnih številkah, tudi če kiksnemo vse. Ok, prav, ker to ni vsebina amandmaja. Vsebina amandmaja je, da ostane 14 dneje v veljavi in da prak 2 milijona evrov ostane v veljavi. Tisto, kar je tukaj prikrito noter, pa je to, da župan seveda ne ukinja drugega člena svojega, ki govori za 51. člen, da župan imamo v svoji pristojnosti sprejemanje programa načrta ravnanja z premičnim premoženjem. To pa mislim, da je ta trenutek prevelika tema za hitro razpravljanje, zato če boste sprejeli moj amandma, ki je samo v eni sami besednici drugačen, kot ne govor, ne, v tem primeru se mi tega problema rešimo in gremo resno spreminjati statut, tako kot je treba iz naslova novega zakona, ki govori za različno od prejšnjih zakonov, puste dispravni promet, to je župan po defoltu, po drugih določilih. Ampak novi zakon je prinesel nekaj drugega, da mestni svet lahko oddeli del svojih pristojnosti župana. Da mestni svet odloči, da recimo do nekega praga, recimo 50.000 evrov, ali pa nekaj 2 milijona za mene, lahko župan izven letnega načrta sprejema recimo naročilo za 150 evrov. Recimo, v republiki so mega škandale, okrog te kvalitete BNP. Ne, pa razumete,
Sprejte mojih amandmajev, vse uredi. V dveh amandmajih sva ista, da župan, to je ena sama, to je trg, ki bi pa on izvorno, brez mestnega sveta, odločal o letnem programu nabave ali prodaje, kompletnega voznega parka, kompletnega softvera, tudi softvera, rekel bi, za NPP in tako dalje in tako naprej, prometnega softvera in tako dalje in tako naprej. To so velike številke in ki se ne delajo čez noč. To pomeni seveda, da tukaj ni nobena pravna bitka. Tukaj je bitka, da se v miru dogovorimo, do kjere vsote se lahko da županu v pristojnost posamezni program, oziroma na črt se zdaj temu reče. To vse. Pri nepremičninah smo vsi ga iste. Mestni svet sprejima generalni načrt ravnanja z nepremičninami, župan lahko v tem okviru naprej itak ima pravne posle, ker je izvršni organ. Brez diskusije, tudi če so večje 2 milijona, če so načrtno održeni, in tvoj naprej 2 milijona je brezpredmetno. Če pa mi hočemo, kaj odide župani, moramo pa določiti to vsoto. Določiti to vsoto, to je vse. Ne pa da po hitrem prostopku, v bistvu, prostite župan na tajni način, ostane nov določba, ne vi rečete, da smo maknili vse nazaj, noc se pa pustil. Da imate vi z premičnim premoženjem vse pravice mestni svet pa dobeni. To je to. Mestni svet pa kot ga samo prodajo česa, delnic in drugih finančnih regovih zadev. Kaj bomo prodali? A bomo prodali, da se bo Ljubljana, je šel stečaj, od tega bo odločil mestni svet. Ne? V 152 jih pa ne bo odločil mestni svet. Kot letni nakup, recimo, obnove barbe. Ne. Tako, enostavno so te zadeve, ne bi neč problematiziral dobro drugo stvar, razen to, da se v miru odločimo, kje je prav. Mogoče se mi odločiti, da vse spremečne predloženje ima župan, ako ne pohite postopku in na kraj način razumete, da se časa ne zame, ko je sta dodatna pravna komisija, niti da bi je prečiščen tekst naredila tako naprej. Ok, jaz sem svoje povedal, ne, če bojo moji, jaz sem svoje povedal in drugo je pa to, drugo je pa, drugo ne so pa je problem. Župan me enake odmaje kot jaz. Kaj se zgodi, če moji ne spremljajo županova pa lahko rešenka, ne? Ali pač, ne, ali smo se razumeli, ali pač, če vas ne spremljajo, pa je vsebinsko moj ni. Pa ste premično premoženo, ne? Ok. Skratka, jaz bi ga umakal, ali pa kratka, vi umakate te amandmaje. Ano, pa tudi ti umakate. Prosim? Pa ti umakate. Ne, da tudi sve ne morem. Da tudi sve ne morem. Prvo, da pa nekaj bi pomakal, tako jih je on naredil. Kdo? Hvala lepa, še razpravljal sem. Špate Kavčič. Jaz sem počutim zelo nelagodno. Mislim, da ni prav, da se izpremeti statute ravna na način kot ravna. Pa vendarle, bom pri tej razpravi sodelovala tudi za voljo tega, ker nočem, da bi prihajalo v kakršni pol manipulaciji glede tega, kako je to v nas ravna. Ko smo sprejemali ta statut, smo se predstavniki svetniških skupin usklajevali dolge ure. In smo statut sprejeli brez, tako lahko, brez razprave. Zakaj? Zato, ker smo ga predhodno uskladili. In smo pravzaprav prediskutirali vsako ali ne z morebitnimi posledicami. Enako je veljalo za spremembe poslovnika, s katerimi smo želeli doseči večjo učinkovitost dela mestnega sveta. Ko sem jaz takrat dala soglasje za te spremembe, tako kot velika večina kolegov, nismo mislili, da bomo v skladu s tem dokumentom ravnali na način, kot se nam zdaj veliko krat podaja. In tudi danes razpravljamo o pomembni tematiki na način, ki ni dostojen za mestni svet. Nobenega predhodnega usklajevanja o tem nismo imeli. Nihče nas ni povprašal, nihče nam ni dal, recimo, izhod
sodišč za spremembo statuta naprej. Jaz sem bila vprašana za dele statuta, vedela, da to sedim ne nasprotujem, če je to edina sprememba. Vedela sem govor, da je to edina. Specijalno sem rekla, da je statut zelo pomembna. Na zadnje smo vedno govorili teatralnost, takrat rekli mestna ustava, ko smo bili vsi zadovoljni, da smo ga sprejeli. In zato mislim, da bi bile predhodne uskladitve potrebne. Prav nenavadno se počutim, ko me načelnica obrcava po Pavlovca, da ne razumem, kaj pomeni sprememba zakonodaje, kaj mi zakonodaja zapoveduje, kaj je dovoljeno, kaj ni dovoljeno, kako bomo nenehno ponavljali nekatere stvari, kot da nimamo nobene izkušnje. Kolikokrat in v kakšnih primerih v določenih vprašanjih razpravljamo. Zato mi je žal, da mestni statut sprejemamo v odsotnosti velikega dela opozicije, pa vsaj najmočnejše opozicijske stranke, če bo do tega sprejemanja prišlo. Prav tako tudi, gospod župan, se mi zdi dobro, da morda pristanete na eno kratko prekinitev in se dejansko uskladimo, oziroma vsaj da izmenjamo stališča o tem, kaj pomenijo pripombe gospoda Jazbinška, ker jaz nisem popolnoma sigurna za ta njegov drugi amandma, kako razumeti njegovo spremembo in vašo. Kar zadeva prvi amandma, je on amandmiral direktno statut, statutarna pravna komisija pa je spremembe že amandmirala, ne? Tako da tle ena problema, samo lepo bi bilo, da vidimo čistopis. V vsakem primeru smo vse rekli primeri pogledali od čistopis. Ker ne nagrad, ne nazadnje ne gre za en mini dokument, ampak gre za statut. In zdi se mi, da moramo v tem mestnem svetu, ne glede na to, da so bile volitve, ki so pokazale, kaj se nam zdi politični bonton, kakšen politični bonton ljudi večinoma podpira, izgraditi tudi neke svoje standardne političnega bontona. To, kar delamo danes, ni za mene spremljiv politični bonton pri sprejemanju mestnega statuta. Kljub temu pa bomo mi te spremembe, ki se nanašajo na praznik, podprli, tule pa predlagam, da si službe vzamejo nekaj časa in si z gospodom Jazbinškom izmenjajo stališče, zato bomo tudi ostali slišali, zakaj sploh gre. Mislim, da je že itak dovolj. Razen seveda jaz verjamem, da listi Zorana Jankovića vsi to razumejo, mi smo bolj trdih glav, pa ne. Ampak prosim, da še nam tako poveste, da bomo brez slabega občutka lahko glasovali za spremembo statuta, pa tudi tako, da bo javnost vedela, če smo. Gospod Čerin, predsedani predlog. Gospod župan, cene kolegice in kolegi, predlagam, da se po 106. členu poslovnika razprav za točke slučaje nadaljuje, naj mi naslednji se priloži. Najme glasovanje, da navedeno točko priložimo, naj na naslednji seji se ne konča, ne predlagamo, da se sprav se skupaj, da bojo lahko vsi vedeli. Bom pa še razlog povedal nekaj, ker je gospod Tekač imel tak lep uvod in kako je, ne pa za javnost govorim, za to, kar je zapisane, kako je ona bila usklajevana za predlog za glede praznika, da ne govorimo o tistih spremembah sedežev, ki je na čisti formalizem. Jaz spoštujem mnenje gospoda Jeseniča, ki je tudi dokazuje s tem, da je glasoval prvič za hitri postopek, drugič pač niti, kar niti na njih pokazuje prazno mesto, lahko se je zmotil, lahko je bil ti, ali pa ni da svoj. Je pa dejstvo, za javnost govorim, da v SD-ju so bili tudi drugi proti in ti za hitri postopek je tudi gospod Vesel Vrtičič. Tako da se bojo javnosti, kaj govorijo o prazniku, govorim o tem, da niste ga samo za hitri postopek. Jaz glasujem o tem, gospod Kapel je so za, pa reda Vesel Vrtičič je bila brez glasu, govorim o tem, da je 2014. Imam iz A lahko za javnost vse en povem. Prosila sem za ponovitev glasovanja in v drugem glasovanju sem glasovala za. In
Seveda, zato ker mi je prišlo prehitro in sem prosila za ponovno glasovanje župana. Tako pa ne prire resnice, prosim. Ja, se hvala sem za. Gospod župan, vi in nikoli ne politizirate, ker ste skupaj svojo listo neodvisna inštitucija. Vas prosim, da ne manipulirate. Prosim vas, da ne manipulirate. Jaz sem bila v svojih stališčih vedno vselej zelo jasna in sem tudi tokrat. In jaz bom tokrat glasovala proti prekinitvi po 106. členu. Proti bom glasovala. Zaradi tega, ker sem prosila samo za kratko uskladitev, da službe, ki vse vedo, uskladijo stališče za Jazbinško. Samo da jaz dobim jasni odgovor s tem v zvezi. Prosim, ne manipuliraj. Kajti, ko sem bila vprašana, sem bila, sem prav vašega podžupana, če želite, eksplicitno vprašala, ali je to edina sprememba, kajti kasneje si boste vi prvoščili manipulacijo z nami vsem in točno to se dogaja. Zdravljam me, gospod, je želja, če se ne možete možete počakati, gospod Pekavčič, še enkrat. Jaz vem, da vam je zdaj težko, pa vi ste se bakso zdržali. Seveda. V hitrem postopku, gospod Beda pa že v proti hitrega postopka. In to je dejstvo. Ne sporno. Ne sporno. Predlogu. Manipulirate s praznikom, sramota. Seveda, da ste se držali. Kolega Čelina, da se ta razprava prekine in se bo nadaljala na enem prihodnih sej, ko to možli kot vsega točko. Prosim, da ta predlog odpremo. Prejme za 7 proti sprejeto prekinem to razpravo in ker je prekinem, gremo na naslednjo točko dnevnega reda. Točka 8, predlog odloka programa pri naslavnem zemljišču. To moče je nekaj komentara, da dolgo zazidne postope. Ker njemu se sprejeli, smo s tisto prekrito počelo pristojnega odbora, prosim, da smo kakli sodi, da podal vodo do zemljišča. Vas, spoštovani mesto svetnici, mesto svetnice, spoštovani gospod Jokan. Predlog odloka programa pri naslavnem zemljišču za območje mesto svetnice Ljubljane je izdelan na podlagi veljavne zakonodaje, le da določa, da se komunalni prispevek izračuna na podlagi enačbe, ki je enaka za vse objekte. Občina lahko prejme višino komunalnega prispevka tako, da za posamezno vrsto objektov, glede na klasifikacijo objektov določi faktor dejavnosti v razponu od najnižjega 0,7 do najvišjega 1,3. Zato smo v 14. členu odloka med drugim določili, da so najnižji faktori dejavnosti 1,7, kar posledično pomeni tudi najnižji komunalni prispevek in sicer za naslednje objekte. Enostanovanske, dvostanovanske, industrijske in nestanovanske kmetijske stavbe, potem še za objekte, katerih investitor je mestna občina Ljubljana in kjer ne veljajo oprostitve, ter za dele stavb, ki so pod nivojem terena. V gradivu so prikazane, v predloženem gradivu so prikazani primeri izračuna komunalnega prispevka v primerjavi z obstoječim odlokom, sicer je razvidno, da se za eno družinsko stanovanske hiše sorazmerno z večjim faktorjem izrave zmanjšuje komunalni prispevek, to je glede na faktor povečanja. Obratno pa smo želeli doseči, da se pri več stanovanskih in poslovnih objektih, kjer smo v podrobnejših merilih predvideli formulo, da se z večjim faktorjem izrave povečuje tudi komunalni prispevek. Skratka, cilj je bil bolj obremeniti tiste več stanovanske in poslovne objekte, ki bolj oziroma maksimalno izrabljajo zemljišča za gradnjo. Industrijskim objektom se komunalni prispevek nekoliko zmanjša v primerjavi s sedanjim odlokom, kmetijskim objektom pa se kljub najnižje določenemu faktorju dejavnosti glede na zdajšnji odlok komunalni prispevek bistveno poveča. Problem je v tem, da zakon o prostorskem načrtovanju določa, da koliko občina predpiše delno ali celotno oprostitev plačila komunalnega prispevka, mora ta del občina, se pravi oproščena sredstva, nadomestiti iz nenamenskih prihodkov občinskega proračuna. Gradivo je bilo obravnavano tudi na odboru za urejanje prostora in urbanizem, kjer je bilo zavzeto stališče in sprejet sklep o oprostitvi plačila komunalnega
prispevka za kmetijske objekte. ORN pa predlaga, da se na mesto celotne oprostitve sprejme delno oprostitev. Zato predlagamo sprejem županovega amandmaja, ki predlaga 75% oprostitev, s katero bi se višina komunalnega prispevka približno izenačila s sedanjim odlokom. Na hitro bom še opisala oprostitve plačila komunalnega prispevka, ki so dopustne v skladu zakona o prostorskem načrtovanju. Načrtovanja in sicer so te oprostitve možne, kadar gre za primere, da je investitor in lastnik objektov Mestna občina Ljubljana ali javni stanovanjski sklad Mestne občine Ljubljana in da je izpolnjen tudi drug pogoj, to je ta, da gre za objekte, za katere je po zakonu o prostorskem načrtovanju možna oprostitev in sicer za gradnjo neprofitnih stanovanj, za gradnjo stavb za izobraževanje, znanstveno raziskovalno delo, ter da gre za gradnjo stavb za zdravstvo. Na koncu bi še podala obrazložitev za sprejem po hitrem postopku. Komunalni prispevek se na območju Mestne občine Ljubljana trenutno odmerja na podlagi odloka iz leta 2000 in na podlagi programa opremljanja, ki so izdelani za naše zaključeno območje občine in jih je trenutno 50. Mestna občina Ljubljana mora torej do 23.4.2012 uveljaviti program opremljanja stavbnih zemljišč za Mestno občino Ljubljana. Drugače bi morala komunalni prispevek odmerjati na podlagi državnega pravilnika, kar pa pomeni, da bi Mestna občina Ljubljana pridobila bistveno manj prihodka iz naslova komunalnega prispevka, ki se porablja namensko za gradnjo nove komunalne opreme in posledično bi se bistveno zmanjšale navedene investicije v izgradnjo nove komunalne opreme. Skratka, predlagamo, da se odlok sprejme po hitrem postopku. Hvala. Hvala lepa. Prosim gospoda profesorja Janoza Koželja, da se nekaj odgovarja za urejanje prostora. Odbor je razpravljal, kot se je razvidno izporočila dvakrat, na redni drugi sej in na prvi izredni sej. Odbor je seveda vodil široko razpravo o tem, kaj ne bi učinki bili predloga. Kajti ključno vprašanje odbora je vendar, ali je to razvojni instrument, razvojne aktivne ali dejavne zemljiške politike, ali je pravzaprav gre samo za preračunavanje sredstev, ki jih mesto mora imeti za razširjeno reprodukcijo na področju gradnje komunalne opreme. Skratka, razprava je pa se tekla o tem, kako bi drugače mora biti razporedil ali opredelil posamezna računska območja, recimo glede na drugače, kjer bi se drugače obračunalo komunalni prispevek za mogoče zgoščeno ali bolj strano poselitev, drugače od območja bo razpršena gradnja. Prava je to tekla v smeri, ali ne bi drugače odmerali na nekaj spredek za gospodne razvojne območja, recimo notranje mestne razvoje. In seveda je tekla razprava tudi v predlogih, kako oprostiti oziroma zmanjšati prispevek za posamezne dejavnosti oziroma naravo objektov oziroma tipologije objektov. Zdaj, po podrobnej razpravi je seveda bilo ugotovljeno, da je tak sistem zelo težko obvladati, zelo težko ga je motivirati. Zato je začel svoje razpravljanje na pomembno stališče, da ga sicer sprejmemo z vloženim amandmajem, seveda. Ampak da seveda pričakujemo od uprave poročila, sprotno poročilo o tem, kakšni učinki dejanski od novega načina oziroma novih postavk obračunavanja se bodo pokazali v prostoru za tudi čas. Zato odbor predlaga, da se sprejme.
amandmajem, ki ga je izoblikal odbora in ki daje predvsem odpustek, bi lahko rekel, za gradno nestanovanjskih kmetijskih objektov, ker meni seveda, da občina ni kmetijska občina, ne seveda potrebno podpirati urbano mestno kmetijstvo in zato predlagam amandma, da se komunalni postopek oprosti, ker bi bila tudi stopnja tveganja za proračun minimalna. Hvala lepa. Hvala lepa. Ali želi še besedo predsednica uprave Karmen Maksimovič Cifer? Hvala lepa. Zdaj prehajamo na razpravo, vendar razprava je deljena na dva dela. Najprej razprava bo samo o hitrem postopku predloga za sprejem odloka o programu opremljanja stavbnega zemljišča za območje mestne občine Ljubljana po hitrem postopku na podlagi prvega odstavka 122. člena. Odpiram razpravo. In tu želim razpravljati, prosim. Ja. Hvala lepa za besedo. Nasprotujem hitremu postopku iz enega samega razloga. Časa je dovolj, da gremo po dvostopenjskem postopku. Namreč rok zapade 23.4. in ne 21. ali pa 23.3. torej imamo še en mesec časa. Mislim, da gre za to, tako pomembne odločitve, da ne bo nič slabega. Če danes ta akt prekvalificiramo v osnutek, o njem govorimo na vsebinski ravni in ga potem 18.4., ko imamo predvideno naslednjo sejo mestnega sveta, sprejemamo v obliki predloga. Nič ne zamudimo in zato tudi mislim, da ta razlog po poslovniku za hiter postopek enostavno ne drži glede na te datume. Ponovim, moj predlog, prekvalificirajmo dokument v osnutek in naredimo danes razpravo v osnutku. 18.4. sprejmimo akt in smo še vedno v roku, ki je potreben. Hvala. Hvala lepa za razpravo. Hvala za besedo. Tudi jaz bi rada povedala, da nasprotujemo hitremu postopku. Če pa je kakšen akt potreben, res širše diskusije in ima močan vpliv na vse, pa je to tematika, ki jo imamo na mizi, sicer po hitrem postopku, pol leta se je vedlo, da bo potrebno sprejeti ta odlok, pa se je do zadnjega roka čakalo oziroma ta se še ni stekel. In tudi zato, ker smo prepričani, da bi morali biti v samo razpravo vključeni ne samo meščani, meščanke, predvsem pa tudi posamezna združenja od gospodarske zbornice do obrtno-podjetniške zbornice. Tukaj je naslavljeno vprašanje, ali je z te strani prišel kakšna pobuda, predlog, stališče do današnjega dne ali vključno za današnjim dnem. Jaz govorim tudi o hitrem postopku, ker namreč niso imeli časa sploh sodelovati v tej razpravi in ne zdrži tista trditev, ki sem jo slišala strani od županje na odboru za ravnanje z nepremičninami, češ da bi širša diskusija odprla veliko vprašanj in različne interese. Torej, to se mi zdi popolnoma nesprejemljivo in zato tudi glasujemo proti hitremu postopku. Hvala lepa.